Ja, kak glas pa naj naredim, no? Mislim, če me po tolkem času pokličeš. Kva, kva, delam. Trenutno sem si glih kar vzela čas za sebe, ja. Drugač pa z otroci sama, brez znarja, itak, ker si me tako pusto, ne? Če še ne veš. Brez vsega si nas pusto, lej. In veš, kaj ti sem povedala? Ni me treba klicati, zato da mi poveš, da mi tudi nič dal ne boš. Kaj ti sem rekla? Da niti za otroke ne poskrbiš in ne vidiš, kulk se jaz trudim pa poskušam narediti v življenju, ne? Le mene bi bilo sramno. Socialc si, no. Pet na komunalo delati, ti je jasen. Pa ne me klicati za brez veze. Ško naredim s kruhom? Ško naredim? Tako naredim z ljubeznijo do njega. Takle ga razpolovim, pa fuknem enega za golobe. Le, tega lem pa razceferala, takle pa ga bom celom v celu ponudila. Tipko zapusti žensko z dvemi otroci samo. Nepreskrbljeno sem lahko tule gor vsega. Tule gor sem ju sed prasec, Uroš, ti je jasno? Jaz ne bom več takle živela, le. Sam nam tega le kruha te grtne pala. To ni lepo, veš. Čeprav nam ravljice napakite ga, ne? Tam. E, pa si ga privoščite. Še malo žganga za povrh. Uroš kao ful pije rakijo, veš, za želodec. Evo ti rakija, mali boje stokrat bolj dober. Čakaj, čakaj. Kak lep von. Ja. Kapo dol za kokos. Res. Evo ga. Neč. Lahko se jebeš, Uroš. Jaz bom poklicala zdajle Iztoka Gartnerja. On je še edini normalni tule v celju, ko mi lahko pomaga tukaj. Joli. Evo, kličem. Halo? Zdravo. Iztok Gartner, sem tebe dobila na telefon. Joj, prosim te, pomagi mi. Ostala sem sama z dvemi otroci. In ne boreš nikoli verjeti, kak nesramno od mojega bivšega partnerja, Uroša, da me je samo zapustil brez sredstev za preživetje. Pomagaj mi, prosim, do zaposlitve. Lepo te prosim, Iztok Gartner. Samo še tvoji prostori mi lahko rešijo moje življenje. Poprej se zdi, da se zdi, kot da dobro. Thank you.
Kaj bom sam rekla? Dedi, ko pustite babo, samo, z dvem otrocem, nepreskrbljeno, gonite se nekam. Pa sam še tole. Ne, ne rabim nič. Po vsakem do zdaj oralnem seksu sem si grgrjala ustno vetlino s čajevcem. Tako da ne, ne rabim se poljubljati s tabo. Sem zdrava ženska. Zdravo glavo, sam da boš vedel. Ja, že spet sem tukaj, ja. Pač ful sem razočarana, ker se mi zdi, kot da je ful nefer, da ne vem, da ljudje ne znajo več kontrolirati svojih čustv, svojega življenja. Mene je partner pustil samo s tvojimi otroci. Zatekla sem se k Istoku, ker je zelo super človek. Vdaja zelo pozitivno energijo, pardon, in zelo, zelo, zelo. Zelo ga imam rada. Hvala ti, Istok. Oprostite me vsi, iskreno prosim. Oprostite mi vsi, iskreno. Posebej tisti, ko me nimate radi. Oprostite mi. No, zelo pa jaz tebe vprašala, pardon, prosti, joj. Ne vem, preveč smo obupana, zato ne znam biti dovolj nežna. Prosim te, povej mi, zakaj si tak do mene? Zakaj? Pa ti razumeš, da sta še majhna, da te imata rada, imej jih rad. V redu, če nočeš biti z mano, sem labi mi to na lepši način povedal, veš? Labi mi to na lepši način povedal, usran skudičev. Ti si mene zapustil, pa mi rekel, pet preživli se tako odporno, igravka. Ti boš men to rekel? Puf, kako ti miš, da iz tega ne mora narediti, ali kaj? Kako ti miš, da iz tega ne mora narediti? Pa kaj je z vami? Kaj je z vami, ljudje? Res, mislim, pa kaj misli, da iz tega ne upam, ali kaj? Tu sem jaz, svoje popolnosti. Thank you.
Jaz sem že pa šla malo predaleč, ne? Čim se naj pokrijem. Ja. Nič ni lepšega, kot pa en lep domač piknik s kruhom zunaj.